Sodniki pritožbenega sodišča Združenih držav za drugo okrožje, poslušajte, oja. Vse osebe, ki imajo opravke pred tem na določenem zasedanju pritožbenega sodišča Združenih držav za drugo okrožje, naj se približajo, prisluhnejo in bodo slišane. Sean Diddy Combs, osramočeni glasbeni mogotec, ki je nekoč obvladoval radijske valove in hollywoodsko nočno življenje, se znova podaja v boj na sodišču. Nekdanji reper in podjetnik že mesece sedi v zvezdnem zaporu. Obsojen je bil zaradi prevoza z namenom prostitucije, oproščen pa je bil resnejših obtožb reketiranja in trgovine z ljudmi za spolne namene. Toda trenutno njegova močna ekipa odvetnikov pritožbo vlaga na pritožbeno sodišče in ostro kritizira zveznega sodnika, ki je Combsu izrekel 50-mesečno zaporno kazen. In povem vam, včasih postaja napeto. To je precej omalovažujoča označba in rad bi razumel, kaj s tem mislite. To, kar mislim. Ne, tega ne mislim. Tako je. Imamo zvočni posnetek iz sodišča, kjer sta argumente predstavila tako obramba kot tožilstvo. Kaj bo sodišče odločilo? Ali bo Diddy kmalu izpuščen iz zapora? Dobrodošli v oddaji Sidebar, ki jo predstavlja Law and Crime. Sem Jesse Weber. Mimogrede, veste, da spremljamo na stotine primerov na leto in vsak primer ima toliko dokazov, da smo si rekli, veste kaj, naredimo nekaj tukaj. Želeli smo vam dati priložnost, da sami raziščete dokaze in primer. Zato smo ustvarili Law and Crime Plus dosje primerov. To ni samo povzetek sojenja, prav? To je celovit dosje primera z vsem. Od posnetkov s telesnih kamer do klicev na številko 911, do dokumentov in dokazov, ki jih nikoli niso predstavili na sodišču. Torej, če imate dosje primera, ki ga želite raziskati, mi to sporočite v komentarjih spodaj. Poskušali bomo to uresničiti. Ves čas dodajamo nove dosjeje primerov za vas. Če želite danes odkleniti dosje primerov, kliknite povezavo v opisu ali pripetem komentarju, da se prijavite na Law and Crime Plus in začnete svojo brezplačno preizkusno obdobje že danes. Danes so se zbrale ekipe odvetnikov na prizivnem sodišču Združenih držav za drugo okrožje, da bi predstavile ustne argumente o tem, zakaj bi moral Sean Diddy Combs biti izpuščen iz zapora ali ne. Veliko prej kot spomladi 2028. Če nas spremljate tukaj na Sidebar, potem veste, da smo kazenski primer Seana Diddyja Combsa podrobno spremljali. Od usklenih preiskav njegovih nepremičnin v Los Angelesu in Miamiju do njegove aretacije v New Yorku in celotnega sojenja pred sodnikom Arunom Subramaniumom smo vse to spremljali. Ta pritožba je bila vložena na pritožbenem sodišču drugega okrožja. Potem, ko je porota Combsa spoznala za krivega v 2 točkah zaradi prevoza za namen prostitucije, kar je bilo povezano s tem, da je Combs najemal spremljevalke in jih pošiljal na različne lokacije. Vendar je bil oproščen veliko resnejših obtožb, ki so bile vložene proti njemu v zvezni obtožnici, zarote za izsiljevalske dejavnosti in trgovine z ljudmi zaradi spolnega izkoriščanja silo, prevaro ali prisilo. Tako je bila glavna priča tožilstva, kot se spomnimo, Combsova bivša, Cassie Ventura, ki je bila z njim v zvezi 10 let. Trdila je, da je bila prisiljena sodelovati v tako imenovanih freak-offih ali hotelskih nočeh, kjer bi Combs pripeljal spremljevalko. Ali pa bi najel spremljevalko, da bi imela spolne odnose s Cassie, včasih za daljša obdobja. In da je bil to element prisile in prisiljevanja, ki so ga uporabili, da so jo prisilili v to. Tožilstvo je trdilo, da je Combs uporabljal droge, da bi Cassie zvabil, prisilil ali prisilil k dejanjem. In potem je bila še druga domnevna žrtev, identificirana kot Jane Doe, ki naj bi prav tako sodelovala v teh maratonskih spolnih seansah. Vendar je obramba trdila, da je bilo vse, kar se je zgodilo med Combsom in njegovimi ljubimkami, sporazumno in da to ni pomenilo trgovine z ljudmi za spolno izkoriščanje ali celo kršitve zakona Mann Act. To pomeni prevoz z namenom prostitucije. Po zakonu Mann Act je namreč nezakonito prevažati nekoga kot del meddržavne ali tuje trgovine zaradi prostitucije. Vendar pa odvetniki Combsa pravijo, da s temi srečanji ni služil denarja. To je počel zgolj zaradi vznemirjenja. Šlo je za zabavo. A glavna obramba tukaj in namen naše razprave je, da pravijo, da je bilo to, kar se je zgodilo Combsu, krivično, da ne bi smel biti obsojen na to, na kar je bil obsojen. Menijo, da je bila kazen sodnice Subramanianove prestroga. Po besedah Combsove ekipe je običajna kazen za obsodbe samo po zakonu o Mannu približno 15 mesecev, medtem ko je bil Combs obsojen na 50 mesecev. Trdijo, da je to najvišja kazen, ki je bila kdajkoli izrečena v takšnem primeru v teh okoliščinah. In trdijo, da je sodnik neustrezno upošteval dokaze, obtožbe in ravnanje, ki so se nanašali na oproščene obtožbe. Torej, trgovino z ljudmi za spolno izkoriščanje in organizirano kriminalno dejavnost kot podlago za svojo odločitev pri odmeri kazni. Zato vam želim dati kratek vpogled v argumente, ki ste jih obe strani predstavili v svojih pravnih vlogah, nato pa vam bom predvajal posnetek tega, kar je bilo predstavljeno na sodišču. Na to bom povabil tudi znanega odvetnika obrambe Bradforda Cohena, da spregovori o dejanskih izjavah, ki so bile podane na zapisnik na sodišču in pridobili njegovo napoved o tem, ali bo Sean Diddy Combs predčasno izpuščen iz zapora.
Tako obramba v uvodu svoje pritožbene vloge navaja, citiram, porota ni dovolila nobene kazni za prisilni spolni odnos ali zaroto, ker dokazi niso pokazali, da bi do tega prišlo. Porota je dovolila kazen le za prostitucijo. Nikoli ni dovolila kazni, ki bi bila 4-krat višja od običajne kazni za to kaznivo dejanje. Rezultat je bila izkrivljena pravičnost. Kakšen je smisel sojenja s poroto, če si oproščen najhujših obtožb, tvoja kazen pa temelji na tem, česar si bil oproščen? To je vprašanje, ki je v središču te pritožbe. Vlada nima odgovora, niti se ne pretvarja, da ga ponuja. Namesto tega ponuja neprepričljive in pretirano tehnične argumente, napačno predstavlja dejstva, navaja zastarele zakone in ignorira očitno dejstvo, da je nezakonito in napačno zapreti človeka zaradi dejanja, za katerega je bil oproščen. Plačala je zaboljačem, da so ustvarili zapeljive prizore. Oni in njegove partnerke pa so uporabljali igranje vlog, ambientalno osvetlitev, sveče, kostume in rekvizite. Ta amaterska pornografija je zaščitena s prvim amandmajem, vladini argumenti pa so v nasprotju s sodno prakso. Pornografija je danes res povsod. Jo ustvarjajo in gledajo stotine milijonov ljudi prek priljubljenih spletnih strani in družbenih omrežij. Combs bi moral biti spuščen, njegove obsodbe bi morale biti razveljavljene ali pa bi bilo treba primer vsaj vrniti na nižje sodišče za ponovno izrekanje kazni, kar pomeni, da se primer pošlje nazaj na nižje sodišče za ponovno izrekanje kazni. Torej, tukaj so vse možne možnosti. Kako se je odzvala vlada? Kako se je odzvalo tožilstvo? V svojem podnesku je vlada zapisala: dokazi, ki jih je vlada predstavila na sojenju, so pokazali, da je Combs več kot desetletje in v stotinah primerov plačeval desetinam moških spolnih delavcev ali spremljevalcev, da so imeli spolne odnose z dvema Combsovima puncama, Venturo in Jane. Ta spolna srečanja, freak-offs ali hotelske noči so trajali ure ali dneve, medtem ko je Combs usmerjal srečanja, se samo zadovoljeval in pogosto snemal. Combs je Venturo in Jane zalagal z drogami in bil včasih fizično nasilen, jih udarjal, brcal in pretepal pred, med ali po freak-offih in hotelskih nočeh. Combs se je zanašal na svoje osebje, da je rezerviralo potovanja, vključno s potovanji med zveznimi državami in v tujino, pripravilo čiste hotelske sobe ter dostavljalo droge, gotovino in druge potrebščine v povezavi s freak-offi in hotelskimi nočmi. Po Combsevih besedah bi moral okrožno sodišče zamižati na eno oko glede tega, kako je izvajal svoje kazniva dejanja po menovem zakonu in zlorabljal svoje žrtve, jih nasilno pretepal, jim grozil, jih zavajal in jih zalagal z drogami. Če bi ravnali drugače, pravi Combs, bi to kršilo ustavo in bilo nepošteno ter krivično. Combs se moti. Zdaj so imeli poleg predložitve teh pisnih stališč obe strani priložnost, da svoje argumente predstavita tudi osebno, na ustni obravnavi, pred 3-članskim pritožbenim sodiščem. Spet, pritožbeno sodišče drugega okrožja. Alexandra Shapiro, ki je zastopala Combsa tudi na njegovem prvotnem sojenju na okrožnem sodišču, je spregovorila prva. In skoraj takoj jo je eden od sodnikov prekinil. Ta primer predstavlja pomembno vprašanje glede spoštovanja sodb porote in zaupanja javnosti v naš kazenski pravosodni sistem. Več sodnikov je podvomilo o ustavnosti izrekanja kazni na podlagi ravnanj, za katera je bil obtoženec oproščen. McClinton je jasno povedala: no. Pravzaprav bom tukaj kar prekinil in cenim, da ste začeli s tem. Če ste želeli vprašati glede vprašanja 6. amandmaja, ste mislili na to? Ne čisto. V redu bom. Začnimo z enim od vaših argumentov, da bi bilo upoštevanje oproščenega ravnanja kršitev 6. amandmaja. Povejmo tako. Ampak Shapiro se je vrnil na pravo pot in podal argument, da je sodišče naredilo napako, ko je očitno uporabilo očitke, glede katerih je bil Combs oproščen, dejanja, za katera je bil oproščen, da bi mu v bistvu dodelilo strožjo kazen. To je obtožba. Ali ni vaš argument v resnici ta, da vlada tukaj meša in kombinira? Vzeli so dokaze iz obtožb, pri katerih je bil oproščen, da bi poskušali podpreti zakon o Manu. Izrek kazni za namene zakona o Manu, vendar noben od teh dokazov ni bil predstavljen poroti za namene zakona o Manu. Je to povzetek tega, kar smo? To je pošteno. No. On meša in kombinira, to je tisto, kar počne. Kaj ne? Mislim, okrožno sodišče je tukaj poseglo v dokaze, ki so bili uporabljeni za podporo vladinemu primeru Riko in trgovine z ljudmi zaradi spolnega izkoriščanja, da bi določilo kazen po zakonu o Manu. Pravilno, in on je ugotovil prisilo, ko porota ni ugotovila prisile, vključno za tista dva konkretna primera, ker je vlada podala te argumente in izrecno povedala poroti, kar je bilo pravilno glede na navodila poroti, da bi bila vsaka od teh situacij, če bi ugotovili prisilo, dovolj za obsodbo za samostojno kaznivo dejanje trgovine z ljudmi zaradi spolnega izkoriščanja. Ali so bila med sojenjem podana ali zahtevana omejevalna navodila, da bi bili nekateri dokazi dopustni samo v zvezi z določenimi obtoženimi kaznivimi dejanji?
Ne, in to tukaj v resnici ne bi delovalo. Torej je tožilka, pomočnica ameriškega državnega tožilca Christy Slavik, zastopala vlado na sojenju in podala svoje argumente. Vendar je prejela tudi nekaj nasprotovanja strani pritožbenih sodnikov. Sodnica Subramani je nepravilno upoštevala oteževalne okoliščine, v katerih je obtoženec izvedel svoja kazniva dejanja po zakonu Mann Act, kar je seveda Zmerno. Aggravated manner. Let's talk about that. Zakaj vas ne bi smeli ocenjevati glede na način, kako ste vodili pregon v tem primeru? Šli ste pred poroto in rekli, da je ta moški storil vse te grozne stvari v okviru zarote po zakonu RICO in trgovine z ljudmi za spolne namene in so ga oprostili. In potem pri zakonu Mann Act je bilo to le stranska predstava in mislim, da ni bilo nobenih dokazov, nobenega pričanja v živo. Samo poglejte to. Rekli ste, poglejte te grafe. In zdaj želite, da se zanašamo na vsa ta oproščena dejanja, ki so bila predstavljena poroti in jih je ta domnevno zavrnila, da bi okrožno sodišče lahko uporabilo ta dejanja pri izračunu smernic. Zakaj bi vas torej vezali na to, kar predstavite oziroma zagovarjate pred poroto? Vaša čast, imam več odgovorov. Prvič, veliko dejanj, na katera se je okrožno sodišče osredotočilo pri izreku kazni, sploh niso bila oproščena dejanja. Pravzaprav so bila priznana dejanja. Ekstremno fizično nasilje, ki se je zgodilo v okviru teh freak-offov. Vse to razumem to. To ni moje vprašanje za vas. Teorija je, če je vlada podala ta argument, ali to ne pomeni, da je porota sprejela ta argument in ni upoštevala nobenih drugih možnosti. In mislim, da to ni pošten sklep. Kar tukaj poskušamo narediti, je ugotoviti, kje potegniti to črto. Torej je porota oprostila pri določenih stvarih in nato obsodila pri drugih. Na kaj se mora porota zanašati? Ali ne mislite, da zelo pozorno poslušajo zaključni govor? Ali to ne bo zelo, zelo pomembno pri njihovem razmisleku? Seveda, vaša čast, seveda. Toda porota je bila v tem primeru pravilno poučena o vsakem elementu zakona Mann in je morala ugotoviti, da je vsak element zakona Mann izpolnjen onkraj razumnega dvoma. Zdaj je imel Shapiro priložnost za kratko repliko v obrambo. Samo za konec. Veste, 12 Newyorčanov si je vzelo 2 meseca iz svojega življenja, da so bili porotniki v tem primeru. Poslušali so 34 prič, pregledali na tisoče sporočil, videoposnetkov in drugih dokazov ter razpravljali 2 dni in pol. Njihova enotna sodba je bila, da ni kriv pri najhujših obtožbah. In porota ni odobrila kazni za trgovino zaradi spolnega izkoriščanja ali zaroto, vendar je prav to vplivalo na izrečeno kazen. Tukaj smo predložili dokaze, ki jih opisuje kolegica nasprotne strani. In vas, spoštovani sodniki, pozivam, da si jih ogledate. To je spis 5104. Okrožno sodišče kaže, da je bila to najvišja kazen doslej za tovrstno obtožbo s takšno kazensko preteklostjo. In za konec, ta pritožba je bila obravnavana prednostno. In pravzaprav sem pozabila povedati, da bomo ostali pri naših pisnih vlogah. Tudi smo trdili, da bi bilo treba obsodbe razveljaviti, vendar če sodišče tega ne stori, je bila pritožba obravnavana prednostno. In razumemo zapletenost vprašanja ter pomembnost odločitve. In spoštljivo prosimo sodišče, da ne glede na izid skuša primer rešiti čim hitreje. Preden povabim Bradforda, bo ta tročlanski senat preučil ustne navedbe strank, podrobno pregledal spise in sprejel odločitev na podlagi sodne prakse. O svoji odločitvi bodo obvestili kasneje. Odločitev bomo sprejeli pozneje, kot to storimo v vseh primerih. Naj se na koncu zahvalim odvetnikom na obeh straneh. To je izjemno zahteven primer. To je pravno vprašanje, o katerem še ni bilo odločeno. Ne samo za to sodišče, ampak očitno za katerokoli zvezno pritožbeno sodišče v državi. Cenimo kakovost pisnih in ustnih argumentov na obeh straneh danes. Najlepša hvala. S tem smo zaključili zadeve, zaradi katerih je bilo to sodišče danes sklicano. Predlagam, da se obravnava zaključi. Po podatkih Zveznega urada za zapore je predvideni datum izpustitve Cohna 15. april 2028. Obstaja možnost po določenem zakonu, da bi lahko bil izpuščen celo prej, vendar bomo še videli. Zdaj pa želim govoriti o tem. Povej, kaj lahko pričakujemo in kaj naj iz tega potegnemo? Ponovno pripeljimo Bradforda Cohena, priznanega odvetnika za kazensko pravo slavnih oseb. Bilo je že nekaj časa, Bradford, odkar si bil na zadnji oddaji Sidebar. Bil si zelo zaposlen, ampak vesel sem, da si spet z nami. Vesel sem, da sem tukaj. Na splošno, pritožbeno sodišče, ko posluša argumente, običajno pritiska na obe strani. A lahko kdaj ugibate, kaj bodo storili glede na njihova vprašanja?
Ja, včasih. Pravkar sem zaključil zagovor pred tretjim pritožbenim sodiščem, ki je pritožbeni oddelek v Miamiju. In vprašanja, ko nekako lahko začutiš, tudi če bodo pritiskali na obe strani. Lahko ugotoviš, kakšne so glavna vprašanja, o katerih bodo spraševali, kaj ne? Tako bodo obe strani spraševali o različnih vprašanjih. Ampak na splošno boš lahko nekako ugotovil, v redu, tukaj se osredotočajo. Osredotočajo se na, veš, če je bila nezakonita preiskava ali kaj podobnega. V redu, kdaj je bila aretacija, kdaj se je to zgodilo. Kako so vedeli, da niso smeli oditi? Obstajajo določene vprašanja, ki jih bodo obravnavali, veš, ki jih bodo obravnavali in bodo tista, ki so nekako najbolj občutljiva. In lahko nekako ugotoviš, v katero smer se nagibajo, ampak nikoli ne veš, kaj se na koncu zgodi. Včasih misliš, da se nagibajo v eno smer, potem pa dobiš odločitev, ki je popolnoma drugačna od tistega, kar si mislil. Ampak na splošno obstajajo določeni znaki. Torej, Bradford, zdaj bi rad prešel na to idejo, kako so sodniki pritiskali na obrambo. In spomnite se, kaj je tukaj glavna tema, prav? Da je to njihov glavni argument. Sodnik Subramanian je očitno nepravilno uporabil dokaze povezane z oproščenimi obtožbami trgovine z ljudmi zaradi spolnega izkoriščanja in zarote za reketiranje. V svoji analizi, kakšni kazni bi moral biti izrečen za obtožbe po Mannovem zakonu. In mislim, da je bil eden od načinov, kako so res pritiskali na obrambo, vprašanje, kje je ta meja. Kaj bi moral ali ne bi smel sodnik upoštevati? In to ni tako jasno. Celo pritiskajo na obrambo z besedami počakajte malo, počakajte malo, počakajte malo. Ali namigujete, da sodnik sploh ne bi smel upoštevati pričanja Cassie Venture, da porota ni upoštevala nobenega pričanja Cassie Venture? Da moramo vse vzeti tako, kot je rekla, ni res, ker je bil Combs oproščen trgovine z ljudmi zaradi spolnega izkoriščanja in reketiranja. Ali namigujete? Ker je pričala o tem, da je bil freak off, pa ga ni bilo. In obramba je to nekoliko zavrnila. Rekli so, ne, tega ne trdimo. Ker je postalo zapleteno, postane zapleteno. Kateri del njenega pričanja bi morali upoštevati? Kateri del njenih obtožb bi morali upoštevati? Mislim, njeno pričanje je dokaz na sojenju. In to je bila tista stvar, ki je po mojem mnenju postala zapletena. In celo razlagati je to zapleteno. Tako so res pritiskali na to, kaj se lahko in česa se ne sme upoštevati. In ni tako jasno. In smešno je. Tudi če bi gledal strani tožilstva ali obrambe, mislim, da je to razmeroma jasno, kaj ne? Obsojen je bil za kaznivo dejanje prečkanja meja med zveznimi državami z namenom prostitucije. Torej, katera pričanja, ki podpirajo to kaznivo dejanje, bi bila dovoljena in katera pričanja, ki tega kaznivega dejanja ne podpirajo, bi bila dovoljena. To je samo odveč. To so vse te druge stvari, o katerih se govori, ki kažejo na slab značaj, slabe dokaze. Stvari, za katere je bil oproščen, ne bi smele biti dovoljene. Sem zelo preprost človek, vse poenostavim na to, kar mora biti. In tako zagovarjam te primere pred pritožbenimi sodišči, pred sodišči prve stopnje. Rečem, poslušajte, tukaj mislim, da so meje, tukaj so meje. Bil je obsojen za to. Pričanja, ki to podpirajo, se upoštevajo, pa tudi tista, ki tega ne podpirajo. Ne glede na to, ali je bila fizično zlorabljena ali ne, ali je prišlo do trgovine z ljudmi zaradi spolnega izkoriščanja ali ne, vse te druge stvari, ki niso bistvene za to, bi izključil iz argumentacije. Tako, zdaj, ko ta sodnik Subramanian, ko je sprejel to odločitev, ni naredil nobene razlike, ni postavil nobene jasne meje, kot naprimer, hej, mimogrede, to je drugo pričevanje, tega sploh ne bom upošteval, mislim, da je to nepomembno. Tukaj je, kaj bom upošteval in tukaj je razlog, zakaj bom to upošteval. To odvzame možnosti za pritožbene odločitve pritožbenih sodišč. Ker zdaj vsem razlagam, kaj sem uporabil in zakaj sem to uporabil. Torej, protargument k temu bi bil, in potem bom govoril o tem, kaj so rekli sodniki, protargument vlade je bil v bistvu tak, da so spet rekli, kaj pravzaprav govorite. Okrožno sodišče. Sodnik bi moral preprosto zamižati na eno oko glede tega, kako so bile te kršitve Mannovega zakona izvedene. Bila je določena stopnja grobosti. Bilo je veliko tega. Obstajajo vidiki, ki so vplivali na to. Da, to je imelo vlogo pri obtožbah o trgovini z ljudmi zaradi spolnih namenov, imelo je vlogo pri zaroti v okviru organiziranega kriminala, vendar se tudi prekriva in ima vlogo ter je dejavnik pri Mannovem zakonu. Prav. In to je tisto, kar vedno pravim, da vlada vedno rada to počne. Prav, vlada vedno rada najde slaba dejanja, ki jih lahko pripiše kaznovanju, ki jih lahko pripiše drugim stvarem.
Obstaja posebna sodna praksa, ki pravi, da oproščena dejanja niso upoštevana pri izreku kazni. Tako da ja, sodniki običajno res morajo zamižati na eno oko glede določenih dejstev, ki so jih slišali na sojenju, za katera je bila oseba oproščena. Torej, ko pride do izreka kazni, ali si sodnik nujno nadene plašnice in reče, tega drugega nisem slišal? Ne, to vedno pride v poštev. Zdaj, ali bo sodnik to povedal na glas ali ne, to je tista razlika. Če reče, glejte, upoštevam te stvari, tam naredi sodnik napako. Pametni sodniki tega ne povedo, samo izrečejo 5 let zapora. In težava je, da se porota ni vrnila z razsodbo in povedala, kaj so upoštevali in česa niso, v kaj verjamejo in v kaj ne verjamejo. To zelo zaplete stvari. Zato sodišče, ki zdaj obravnava to pritožbo in morda celo za sodnico Subramanian. Spet se mi je zdelo zanimivo. Samo govorim o tem, kako... Sodniki so pritiskali na obrambo, češ v redu, ampak lahko pokažete dokaze o namenu kršiti menov zakon in o namenu glede prostitucije, kaj ne? Torej, ideja, če obstaja vedenje, ki kaže, da je Didi nameraval ukvarjati se s prostitucijo in to se nekako prekriva z dokazi o prisili, zakaj tega ne bi mogli upoštevati? In mislim, da tega ne bi smeli, ampak to je moje osebno mnenje. Kaj ne? Po mojem razumevanju zakona, mislim, da to ne bi smelo biti vključeno, mislim, da je to že mimo, kot da tožilstvo pravi, ujeli smo ga na nečem. Od samega začetka tega primera mislim, da je bil napačno obravnavan. Zato nočem iti čisto nazaj k svoji napovedi. Na dan, ko je bil obtožen, sem rekel, da bo na koncu šlo samo za Manov zakon. Ker ne verjamem, da bo za katerokoli drugo stvar spoznan za krivega. Ker so vsi sodelovali v teh stvareh. Ona je klicala, druge punce so klicale, ne bom šel v podrobnosti. Ampak mislim, da ko imaš tak primer, kjer je bil obsojen samo po Manovem zakonu, bi se moral osredotočiti izključno na to, kar vpliva na Manov zakon. Če pravijo, da je namen pomemben, se s tem običajno ne strinjam, ampak oni bodo pač zagovarjali svoje argumente. Zelo težko je doseči razveljavitev primerov na pritožbenem sodišču na zvezni ravni. Povem vam lahko, da je to zelo redko, zgodi se, ampak ne pogosto. Sodišča v veliki meri upoštevajo presojo sodnikov okrožnih sodišč, ki sprejemajo te odločitve, zakaj jih sprejemajo in kako jih sprejemajo. Tako pritožbeno sodišče običajno reče, poslušajte, mi nismo bili tam, nismo videli vsega, ne vemo vsega, kar je sodnik mislil. Imajo načine, kako se lahko iz tega izlečejo na vse mogoče načine, zato ne verjamem preveč, da bodo razveljavili obsodbo. Ampak veste, vedno se najdejo argumenti. Mislim, da je to dober argument, ki ga lahko uporabi obramba na tej poti. No, ena stvar bi lahko bila, a naj bo kazen. In spet, to bomo še obravnavali, to bom prihranil za konc. Morda ne mislite, da bo obsodba razveljavljena, ampak ali lahko rečejo napačna kazen, takšna bi morala biti kazen, ali pa zadevo vračamo v ponovno odločanje o kazni. Ne odgovarjate še na to, prišli bomo do tega. Vsem bom dal pogled v to, kaj bi se lahko zgodilo, ampak ko je na vrsto prišlo tožilstvo, so tudi sodniki pritiskali na vlado. In eno od stvari, ki so jih rekli, je bila, veste, spet poskušamo razumeti mejo, kaj bi morali upoštevati in česa ne bi smeli upoštevati pri izreku kazni. In eno od stvari, glede katerih so pritiskali na tožilstvo, je bila, kot da sprašujejo. Ali pravite, da nikoli ni ravnanja, glede katerega je bil oproščen, ker se lahko prekriva s tistim, za kar je bil na koncu obsojen? In tožilstvo je celo priznalo, da tukaj je sivo območje. In zato se mi je to zdelo zanimivo, kot da so pritiskali na tožilstvo tudi glede te točke in v bistvu rekli, da ste obtožbe po Manovem zakonu obravnavali skoraj kot naknadno misel. Res ste se osredotočali na trgovino z ljudmi, za spolne namene in zaroto v zvezi z reketarstvom. Pojasnite se. Ja, in s tem delom se strinjam z njimi. Res mislim, da bi moral obstajati jasen preizkus, kaj se sprejme in kaj ne. In mislim, da je to sodišče v popolnem položaju, da dejansko določi jasen preizkus za to, kaj se sprejme in kaj ne. Če pogledamo preteklo sodno prakso, kjer so razveljavili obsodbe, ker so dovolili, da se v izreku kazni upošteva oproščeno ravnanje, to je sodišče, ki je v idealnem položaju, da to stori. Zdaj, ali mislim, da se zadeva vrne nazaj in da jim ponovno izrečejo kazen? Naj vam dam napoved. Če se to zgodi, kar bi bilo izjemna zmaga, če se res zgodi, bi sodnik nižjega sodišča rekel, v redu, tega ne bom upošteval.
Ampak tudi, če tega ne upoštevam, jim še vedno dam 50 mesecev. Torej je milijon načinov, kako te lahko tukaj nasankajo. Brez namerne besedne igre. Obstaja milijon načinov, da se tukaj stvari zgodijo tako, da bo na koncu na istem mestu, kot je zdaj, kar mislim, da se lahko zgodi na nižjem sodišču. No, ena od stvari, ki so se pojavile, je, kakšen je razpon. Ali ima sodnik okrožnega sodišča pravno pristojnost, da preseže običajno kazen za tovrstno obtožbo? Kaj ne? Mislim, obramba je rekla, da še nikoli niste videli, da bi bil kdo obsojen na tako strogo kazen zaradi kršitev menovega zakona, kot je ta. Ne vem, ali je to res ali ne. Mislim, povejte mi, če ste že kdaj videli, da bi bil kdo obsojen na 4 leta. Tega še nisem videl, tudi vi tega niste videli. Torej, ali ima okrožni sodnik popolno diskrecijsko pravico, da se odloči za skrajnost v tem primeru? Morda je to drugačen primer. Morda obstajajo neke vrste izjemno oteževalne okoliščine. Torej, veste, ko gledamo na izrekanje kazni, vedno gledamo na to z vidika, kakšen je razpon kazni v smislu zakonskega razpona, ne? Torej, zakonski razpon recimo, da je od 48 mesecev do 74 mesecev, ali karkoli že je, ali pa od 24 mesecev do 74 mesecev. Kakorkoli že je zakonski razpon, če vas sodnik obsodi na vrhu tega razpona ali na dnu tega razpona. Na splošno pritožbeno sodišče ne bo reklo, v redu, samo zato, ker so vsi ostali, ki so bili obtoženi goljufije, dobili le 24 mesecev, vi pa ste bili obtoženi goljufije in ste dobili 74 mesecev. Razveljavili bomo odločitev okrožnega sodišča, dokler je znotraj tega razpona. Zdaj, če gre nad ta razpon ali pod ta razpon, takrat se pojavijo vprašanja. Ali so na splošno imeli dovolj dokazov in dovolj razlogov, ker morajo ustno in pisno navesti razloge, zakaj so šli nad ta razpon ali pod ta razpon. Takrat se pritožbena sodišča vključijo in začnejo to postavljati pod vprašaj. A že samo reči, hej, to odstopa od običajne prakse, veš, ljudje obtoženi tega kaznivega dejanja običajno ne dobijo tako dolge kazni, čeprav je ta še vedno znotraj zakonsko dopustne kazni, ki jo lahko sodnik izreče. Na splošno ljudje ne dobijo toliko časa. To je težko zagovarjati pred pritožbenim sodiščem, da bi rekli, v redu, poslali bomo nazaj na ponovno izrekanje kazni. Kaj pa ta ideja, da je bila to amaterska pornografija, ki jo ščiti prvi amandma? In zdi se, da obramba prav na to namiguje. Mislim, da je to ustvarjalno. Ne vem, če bo to zdržalo, rekel bi, da ne. In povedal bom smešno zgodbo. Imel sem primer, ki je vključeval prostitucijo in posameznike, kot je ta. Ljudje so najemali prostitutke in podobne stvari. Toda obtoženec, moj klient, je bil pametnejši, saj je dejansko imel pogodbe, ki jih je dajal posameznikom v podpis, ko so prišli na vrata, in je trdil, da gre za nekakšen amaterski pornofilm. In to je v njegovem primeru dejansko delovalo. Mislim, da to ne bo zmagovalni argument. Ta argument je po mojem mnenju bolj primeren, ko se pojaviš pred pritožbenimi sodišči. Običajno si svoje argumente razporediš od najmočnejših do najšibkejših. Rekel bi, da je to verjetno eden izmed najšibkejših argumentov. Ni dober argument. Gre za argument iz prvega amandmaja. Preprosto ne vidim, da bi pritožbeno sodišče reklo, da to je amaterska pornografija. V redu, pogovorimo se o tem, kdaj bi lahko odločili. Se to zgodi danes, se to zgodi čez nekaj tednov, se to zgodi čez nekaj mesecev. Mislim, glavna novica danes je, ali bo danes izpuščen iz zapora. To se nujno ne bi zgodilo, kaj ne? Ni nujno. Mimogrede, do trenutka, ko to snemam, bi že vedeli. Mislim, to je, torej, recimo, ker to snemamo. Kaj pa tole? Ali bo izpuščen jutri? Ja, naj bo tako. Jay Danes ali jutri ne bo izpuščen. Veš, ko si pred pritožbenim sodiščem, ti bom povedal še eno zabavno zgodbo. Imel sem primer v Orlandu glede izreka kazni, kjer je fantu grozilo od 0 do 6 mesecev, kar pomeni, da mu je sodišče lahko dodelilo pogojno kazen ali 6 mesecev zapora. Sodišče je odstopilo od teh smernic in mu dalo 24 mesecev zapora. Pritožil sem se. Pritožba je trajala 20 mesecev. Tako da, ko sem se vrnil pred sodnika za ponovno izrekanje kazni, je bila odločitev razveljavljena. Zadeva se je vrnila. Ko se je vrnila, je on že skoraj odslužil svojo kazen. Odslužil je 20 od 24 mesecev. In ko smo se vrnili, mislim, bilo je tako, da sem lahko rekel, karkoli sem hotel, ker mu je sodnik spet nameraval dati 24 mesecev, a tokrat pravilno. Ampak fant je bil tisti dan že izpuščen.
To pa ni ta primer. Bil je dovolj dolgo v zaporu, da bi ga izpustili iz kakršnega koli razloga. Torej ni scenarija, kjer bi se lahko čez mesec dni vrnili in rekli, pregledali smo primer, moral bi biti obsojen na že prestano kazen, odredimo njegovo takojšnjo izpustitev. Absolutno ne. Pritožbeno sodišče ne more reči, naj ga takoj izpustijo. Kar bi rekli je, če bi se ta scenarij zgodil, kar je malo verjetno, ampak če bi se zgodil, bi rekli, da bodo razveljavili in vrnili primer ter priporočili, da naj bo obsojen na določeno število let ali pa v skladu s to odločitvijo. In potem bi šlo pred sodnika zelo hitro, v nekaj dneh. In sodnik bi mu izrekel novo kazen, naprimer čas, ki ga je že odslužil ali karkoli že. Torej, ali bi se to lahko zgodilo? Da. Vedno narišem velik krog in rečem, da je sredina najbolj verjetna. Stvari na robu tega kroga pa so malo verjetne. Rekel bi, da je to zelo daleč na robu tega kroga. In vrnem se k sodniku Subramaniumu. Celotno vprašanje je, ali je presegal to, kar bi moral storiti. Ali je neprimerno upošteval dokaze pri izreku kazni. Veste, takrat je rekel, da je to sporočilo tako zlorabiteljem kot žrtvam, da se izkoriščanje in nasilje nad ženskami srečata s pravo odgovornostjo. Da zavrača poskus obrambe, da bi dogajanje tukaj prikazali zgolj kot intimne, sporazumne izkušnje ali kot zgodbo o seksu, drogah in rock'n'rollu. In potem je rekel Combsu, da je zlorabil moč in nadzor, ki jo je imel nad življenji žensk, za katere trdi, da jih zelo ljubi. Zlorabljaš jih fizično, čustveno in psihološko, ter to zlorabo uporabljaš, da dosežeš svoje. Še posebej, ko je šlo za divje zabave in hotelska srečanja. Zdaj je glavno vprašanje, ali sodišče na to gleda in reče, bi rekel isto, če bi šlo samo za primer po Mannovem zakonu in ne za del večjega primera. In kaj bi tožilstvu bilo dovoljeno pokazati kot del tega primera? Bi šli tako globoko? Bi vključili Cassie Venturo in vse te dogodke ter vse te obtožbe? A pa pogledaš tak jezik pa rečeš, govori stvari in obtožuje Combsa stvari, za katere je bil oproščen. Razumeš, kaj želim povedati? Da, razumem, kaj želiš povedati. In se strinjam s tvojo drugo analizo. Mislim, da on, še posebej tisti del, kjer pravi, da si jo zlorabil, da si naredil vse te stvari. Prvi stavek, ki ga izreče, v redu, sodniki to govorijo ves čas. Pošiljam sporočilo temu in temu. To počnem zaradi tega in tega. Zelo redko pritožbena sodišča rečejo, to ni primerno. To vidiš v primerih umorov, to vidiš v primerih spolnih zlorab in v primerih pornografije. To ni glavno vprašanje. Vprašanje je na samem koncu, kjer reče, veste, zlorabili ste te ljudi, naredili ste to, naredili ste ono. In nekaj od tega sploh ne bi smelo biti upoštevano pri njegovi presoji, kakšno kazen bo izrekel. In to sem povedal že od začetka. Mislim, da temu sodniku Combs ni bil všeč. Mislim, da je njegova odločitev pokazala, da mu Sean Combs ni bil všeč. Ne glede na to, ali sodnik reče, ni šlo za to, da mi osebno ni bil všeč, samo njegova dejanja ali stvari mi niso bile všeč. Veliko sodnikov to reče. O njem osebno nimam nobene sodbe, ampak mislim, da mu Sean Combs ni bil všeč. Mislim, da je bilo v to vpletenega veliko več. Mislim, da je bila v tem primeru zelo zgodaj sprejeta predsodba o njegovi krivdi ali nedolžnosti strani sodnika. In mislim, da se je to pokazalo pri izreku kazni. Torej, to je moj problem s tem primerom. Njegove besede, da zlorabljaš te ljudi in podobne stvari. Če je to vplivalo na izrek kazni, ki jo je izrekel, mislim, da lahko pritožbeno sodišče to preuči in reče, glejte, nikoli ni bil obtožen te zlorabe, ki je bila očitno na posnetku. Ni bilo nobene obrambe glede tega, vendar pa ni bil obtožen tega. To so vključevali v večji primer Rico in primer trgovine z ljudmi. In takšne vrste dogodkov ne bi smele vplivati na njegovo odločitev o tem, kakšno kazen naj mu izreče. In mislim, protiargument bi bil, lahko bi mu izrekel dvomestno kazen, 10 let zapora, pa mu je ni. Seveda, protiargument je, da bi mu lahko dal veliko več. Ampak mislim, da glede na to, kako je točkoval, je dejansko izrekel kazen na zgornji meji teh smernic. Če bi mu dal več kot to in presegel smernice, bi moral dejansko napisati pisno mnenje, zakaj meni, da obstajajo oteževalne okoliščine, zaradi katerih bi ga izločil iz teh smernic. In mislim, da tega ne bi mogel storiti, ne da bi se dotaknil stvari, za katere je bil oproščen. Ta sodnik je bil zelo pameten v načinu, kako je to naredil, da bi se izognil pritožbenim vprašanjem. Večina zveznih sodnikov, dobrih zveznih sodnikov, razmišlja o tem, kaj bo pritožbeno sodišče. Sodišče lahko naredi in zakaj, ter kako se lahko izognem temu, da bi mi razveljavili odločitev, ker si noben zvezni sodnik ne želi, da bi mu razveljavili odločitev.
Bradford Cohen, zapletena situacija, ampak ste nam jo razložili tako preprosto, da smo jo lahko razumeli. Najlepša hvala, da ste me povabili. Res cenim to. Hvala, da ste me povabili. Hvala, da ste prišli. Sploh ne vem, kaj govorim. Sem zapleten. Zdaj sem zmeden. Najlepša hvala, da ste si vzeli čas, gospod. Vedno vas je lepo videti. To je vse, kar imamo za vas trenutno tukaj na Sidebarju. Vsi skupaj. Najlepša hvala, da ste bili z nami. In kot vedno, prosim, naročite se na YouTube, Apple Podcasts, Spotify ali kjerkoli poslušate svoje podcaste. Lahko nas spremljate tudi na NBC-jevi platformi Peacock, če želite slediti meni, na X, Instagramu, moji oddaji na News Nation, Jesse Weber Live, od ponedeljka do petka ob 23. uri po vzhodnem času. Se vidimo naslednjič, vsi skupaj.